Občina Vojnik postala invalidom prijazna občina. Na Vranskem bodo v letu 2016 za delovanje gasilcev namenili 50 tisoč evrov. V zgodovinskem arhivu Celje odprli razstavo Dekade 90. Daša Grm in David Kranjec, nova državna prvaka v umetnostnem drsanju. Dobar dan, drage gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v tokratni informativni oddaji Dogodki dneva. Občina Vojnik je postala invalidom prijazna občina. Listino je včeraj iz rok predsednika Zveze delovnih invalidov Slovenije Draga Novaka prejel vojniški župan Branko Petre. V občini bodo tako sledili sloganu Nič o invalidih brez invalidov. K projektu je občina pristopila, ker se zaveda, da je potrebno tudi invalidnim osebam omogočiti normalno vključitev v družbo. Listina je pravzaprav nastala iz želje, da tudi na področju vključevanja invalidov v vsakdanje življenje in pa predvsem tudi o zavedanju tega, da so med nami ljudje z drugimi potrebami, da nekaj naredimo. In iz tega se je rodila ideja, potem je nastal nek akcijski načrt. Listina danes je pa pravzaprav eden od umestnih finalov, ko se pravzaprav lahko reče, da smo po tem akcijskem načrtu eno leto že delovali in naredili nekaj stvari v dobro, seveda invalidov, ampak ne samo invalidov, tudi vseh ostalih nas. Listino občina prijazna invalidom Zveza delovnih invalidov podeljuje že 12. leto. V teh letih so opazili številne pozitivne spremembe. Poleg odprave arhitektonskih ovir so zlasti veseli spremembe miselnosti med Slovenci, ki so vse bolj naklonjeni invalidom. Kaj pomeni listina za občino? Dolgo obveznost in seveda tudi avtomatsko pomeni, da bo mogla izvajati to, kar si je dala v akcijski načrt. Je pa ena stvar, da je vse, za vse občane in občanke dobra stvar. Zakaj? Ker ste slišali sami v teh obrazložitvah, katere smo dali, da je karkoli se naredi za invalide, je dobro za mlado generacijo, za otroke, mamice z vozički in seveda tudi za starejšo populacijo. Projekt spodbuja politiko enakih možnosti in se zauzema za odstranitev ovir, posledično pa tudi večjo kvaliteto življenja invalidov v lokalni skupnosti. Priprave za priključitev projektu so bile zahtevne in so trajale kar nekaj časa. Mi smo se pripravili na ta projekt že 2 leti in s pomočjo sodelavcev, s pomočjo občine Vojnik nam je uspelo in danes sem res presrečna in ponosna na tole listino, ki še ne pomeni praktično nič, samo papir. Prepričana sem, da bomo delali v dobrobit invalidov, da bomo delali to, kar smo si zadali in da naše naloge bo slej ko prej izvršene. Največ je bilo narejenega na arhitekturnih ovirah, tu smo pločnike že kar nekaj uredili, dostopnost recimo javnih prostorov za invalide, potem 2 indukcijski zanki, ki so montirani v cerkvah za tiste, ki imajo slušne aparate. Pločniki so problem, kolesarske poti so problem. Glavne stvari pa mislim, da so kar lepo urejene, ampak te glavne stvari bomo nadgrajevali. Tudi te poti, ki so sedaj že urejene, jih bomo vzdrževali in izboljšali tako, da bojo čim boljše za tiste, ki to potrebujejo. Na občini so odprli tudi infotočko, kjer lahko zainteresirani dobijo vse informacije o problematiki invalidov. O tem izobražujejo učence v osnovnih šolah, objavljajo članke na to temo in z vsebinami z tega področja bogatijo spletno stran. Prav kmalu pa bodo kupili tudi računalnik, namenjen slepim in slabovidnim, ki bo postavljen v vojniški knjižnici. Župan občine Vransko je v imenu lokalne skupnosti podpisal pogodbo o opravljanju lokalne gasilske javne službe za leto 2016. Na Vranskem bodo tej pomembni dejavnosti v prihodnjem letu namenili dobrih 50 tisoč evrov. Na območju občine Vransko delujejo 4 prostovoljna gasilska društva, skupaj pa so člani gasilske zveze Žalec. Občina jim namenja dobre 3% primerne porabe. V letošnjem letu, v letu 2015 in 2016 namenimo že bistveno več denarja za območje požarne varnosti, za področje požarne varnosti, ker smo šli v izdatno podpret, občinski svet je izdatno podprl nabavo novega gasilskega vozila GVC 1625 za prioritetno društvo Vransko, tako da imamo letos namenjamo področju požarne varnosti kar 3,2% primerne porabe, to je 53 tisoč
evrov, od tega 20 tisoč za redno dejavnost, pa 33 tisoč za nabavo te zahtevne in drage opreme. Naši gasilci so vrhunsko sposobljeni, dobro ekipiran, delovni, marljivi, aktivno kreirajo tudi društveno in družabno okolje na našem podeželju in so tudi bistven in temeljni sestavni del sistema zaščite in reševanja, tako da je tudi področje gasilstva tisto, ki v letih, ki so povezana z krčenjem proračunskih prihodkov in posledično tudi odhodkov, je področje požarne varnosti eno od področij, v katerega nismo posegali, ker verjamem, da to prepoznavajo tudi naši občani, da smo že doslej bili na tem področju skrajno racionalni. V gasilskem pojasu občine Vransko je aktivnih preko 70-80 operativnih članov, če je to potrebno. Drugač pa imamo 4 društva in sicer 3 društva v naslednjem letu praznujejo okroglo obletnico in sicer kot najstarejše društvo v občini je prioritetno društvo Vransko, praznuje 130-letnico, prostovoljno gasilsko društvo preko pa Čeplje Stopnik 110-letnico in pa najmlajše društvo, to je PGD Tešova, praznuje 30-letnico. Bomo pripravili en tak zgleden dogodek, tudi dan gasilca se bo odvil za gasilsko zvezo Žalec na Vranskem v počastitev vseh teh slavljencev. Poleg tega pa bomo tudi v namenu predali novo gasilsko vozilo, dolgo pričakovano za prioritetno društvo Vransko in sicer to je gasilsko vozilo GVC 1625. In kako na Vranskem ocenjujejo opremljenost svojih gasilskih enot? Mi imamo kar neke tehnike, že kar precej stare, to je tudi posledica zaostalosti v razvoju iz bivše skupne žalske občine, vendar odkar imamo svojo občino, je tudi posluh za gasilce na Vransko povsem drugačen, kot je bil prej. Tako da napredujemo in jasno želje pa ostane tudi pri ostalih društvih po novih gasilskih vozilih, novi opremi, tehniki, kar je povsem logično, kar privablja tudi mladino v naše vrste, kar je zagotovilo, da gre na gasilstvo naprej, to kot je treba. Potrebe so zaradi tega, ker je občina Vransko prostorsko zelo razpršena in bom rekel razseljena, zato so tudi potrebe po specifični opremi, imamo specifično opremo za posredovanje na hribovitih in gorskih predeljih, pa navsezadnje tudi za gašenje požarov v naravi. Posebni izziv predstavlja tudi požarno dejavnost na avtocesti, ker z izjemo tunelu naši društvo deluje tudi na skoraj 8 km avtocestnega odseka. Vranski gasilci skrbijo tudi za 8-kilometrski odsek avtoceste s predori proti Trojanam. V zgodovinskem arhivu Celje so danes pripravili odprtje razstave oziroma novinarsko konferenco Lete in o predstavitvi kataloga Dekade 90. Tako razstava kot katalog bosta prikazovala prelomno in dinamično obdobje med letoma 1990 in 1999, ki je zajemalo dogajanje v Celju in okolici. Se spomnite tega? To so negativi. Tako so včasih nastajale fotografije. A se je v desetletju tudi na tem področju ogromno spremenilo. To dokazuje tudi serija razstav Dekade, s katero zgodovinski arhiv Celje v ospredje postavlja arhivirane dogodke, ki so v določeni dekadi zaznamovali Celje in okolico. Najprej so se lotili 90-ih let. S tem projektom začenjamo zgodbo, ki jo bomo peljali, jaz upam, čim dlje nazaj. Ne? Se pravi, gre za predstavitev obdobja med 90-99, ki se tiče predvsem Celja. In gre za to, da v bistvu mi naše zbirke, to razstavo jemljamo pravzaprav kot nek poziv k zbiranju, k objavljanju gradiva, se pravi, da v bistvu dopolnjujemo to, kar v bistvu hranimo pri nas že, da v bistvu z gradivom, ki ga bi posamezniki recimo imeli društva, da nam gradivo predajo, po drugi strani pa da ga tudi sami, ukolikor do tega ne pride, objavljajo, ker vemo, živimo v tem sodobnem svetu, na družabnih omrežja so pravzaprav vsakodnevno nam zaznamujejo dan, da ga pač z oznako lojtra dekade 90 v bistvu objavljajo na socialnih družabnih omrežjih.
Z razstavo izpostavljajo skozi različne poglede, ki so zaznamovali v obravnavani dekadi, predvsem Celje in okolico. Pregled vsebin nikakor ni celosten pogled v čez 90-ih, saj to tudi ni glavni namen in poslanstvo delovanja arhivske institucije. Želijo si pridobivati in omogočati dostopno gradivo, ki je komplementarno arhivskemu gradivu, ki ga že hranijo. V bistvu se ta 90-ta so, se mi zdi, ravno prav oddaljena, da v bistvu se tudi že nek naravni proces tega čiščenja podstrešji kleti dnevnih sob predalov v bistvu že zgodil in da v bistvu hranijo ljudje pravzaprav tiste stvari še, ki so na nek način zaznamovale. Ne? Ker v bistvu ravno zgodba tega je, če arhivi hočemo zaznamovati v bistvu neko dobo. Ne? Mi v bistvu imamo ogromno gradiva spisovnega, uradniškega v tem smislu. Ne? In zdaj s tem gradivom, če se minimalno te zadeve dopolnijo, kot smo zdaj to storili v sodelovanju z fotoreporterjem Edijem Anšpilerjem, v tem primeru pravzaprav arhiv z eno tako razstavo pravzaprav že kar da lahko nek skoraj da celosten pogled v to dobo, ki ga pač vedno potem skozi ta proces dopolnjevanja lahko vedno izboljšujemo. Veliko gradiva so posodili številni ustvarjalci arhivskega gradiva in tudi posamezniki ter društva. V največjem deležu pa izbor gradiva zaznamujejo fotografije, ki jih je posnel fotoreporter Edo Anšpiler. Razstavo spremlja tudi katalog, ki obsega raznolike teme od prehoda iz Jugoslavije v novo državo, družbeno-politične spremembe, razcvet potrošništva, gospodarske spremembe, reforme uprave, šolstva, zdravstva, do kulture in športa ter tudi vsebine, ki so zaznamovale delovanje arhiva v tem obdobju. Ja, vemo, da vedno razstavo jasno čez določeno obdobje jo pospravimo. Ne? Vedno pa ostane katalog. Ta katalog bo precej bogat, mislim, da bo tudi precej obsežen, kar 78 strani bo imel, slikovno bo bogato ilustriran in jutri bo že pač z otvoritvijo, odprtjem razstave ob 18. uri tudi že na voljo. Razstavo dekade 90. in predstavitev kataloga pripravljajo jutri ob 18. v prostorih zgodovinskega arhiva Celje. Daša Grm in David Kranjec iz drsalnega kluba Celje sta nova državna prvaka v umetnostnem drsanju. Celjski klub, ki je bil nazadnje državno prvenstvo organiziral leta 2009, je bil prepričljivo najboljši tudi v skupnem točkovanju vseh slovenskih klubov. Poleg zadovoljstva zaradi dobre organizacije so bili v celjskem klubu lahko zadovoljni tudi z rezultati. Ob obeh članskih naslovih so bili uspešni tudi v mlajših starostnih kategorijah. V skupnem seštevku so med klubi prepričljivo osvojili prvo mesto. Moram reči, da smo zelo zadovoljni. Številčno smo po tekmovalcih v bistvu največji klub v državi. Zasedli smo skoraj v vsaki kategoriji, v eni kategoriji sicer ne, drugače pa v skoraj vseh kategorij vsaj kako, če ne dve stopnički, prvo in tretje v najmlajši kategoriji, čist najmlajših, potem tretje mesto v malo starejših, imeli smo potem enega fantka, ki je tudi dosegel prvo mesto v mlajših mladincih in pa v mladinski kategoriji, kjer moram reči, da v bistvu je kar že močna konkurenca, kjer smo dosegli v bistvu drugo, tretje in četrto mesto. Seveda moram pa izpostaviti naša dva najstarejša in tudi najboljša člana, to sta Daša in pa David, ki sicer nimata na žalost konkurence v Sloveniji, prikazala sta zelo dobre programe. Daša Grm je pri članicah pričakovano in prepričljivo slavila pred Najo Ferkov in Urško Krušec. Občutki so bili kar dobri. Na koncu so se pojavljene par napak. Smo tudi v bistvu zrti, ker je, gledamo za naprej za sezono, smo malo težili programe in tudi mogoče to razlog za malo več napak, tako da je treba trenirati še naprej. Drugač pa bi prvo polovico sezone kar pozitivno ocenila, sem zadovoljna, tako da upam, da bo tudi naslednja polovica takšna. V moški konkurenci je bil povratnik iz Avstralije David Kranjec edini tekmovalec. Sem zadovoljen, ker sem se, za zadnje par tekmovanj sem se boljšil in boljšil in sem sedaj tudi nadaljeval. Tako da sem kar vesel, ampak z današnjim programom nisem najbolj vesel. Včerajšnji program je bil veliko boljši. Kranjec se je z družino pred 8 leti preselil v Avstralijo in potem 6 let nastopal za avstralsko reprezentanco.
Sedaj sem že 8 let živim v Avstraliji. Sem predstavljal Avstralijo za 6 let, kar sem bil tam. Sedaj sem se odločil, da bom predstavljal Slovenijo že spet. Predstavljam svojo domovino. Takrat smo se preselili z družino, ne zaradi drsanja, ampak zaradi boljšega življenja. In sedaj sem se dosti bolj zboljšal, odkar sem v Avstraliji. In mislim, da ne bi več drsil, če ne bi bil v Avstraliji, zato ker mi je to bila povezava na domovino. Kranjec bo za Slovenijo nastopal že na januarskem evropskem prvenstvu v Bratislavi. Tam bo imela visoke apetite tudi njegova klubska kolegica Daša Grm, ki je že zanesljiva potnica tudi na marčevsko svetovno prvenstvo. Ravno zaradi tega smo zdaj v bistvu težili, ker ciljamo više, kakor smo pa člani dosegli mesta. Tako da januarja evropsko, marca svetovno, vmes pa v bistvu pripravljalne tekme. Odkar sem prišel na tekmovanja, sem dosegel točke za evropsko prvenstvo, tako da bom predstavil Slovenijo na evropskem prvenstvu v koncu januarja. Za svetovno prvenstvo moram pa še pridobiti točke, da bom lahko predstavil tam Slovenijo. Daša v bistvu že ima izkušnje na evropskem kot tudi na svetovnem. Lani na svetovnem je v bistvu izboljšala najboljšo uvrstitev v ženski kategoriji v Sloveniji. Tako da mislim, da letos kvečemo tudi na evropskem, lahko poseže še više. Lani je na evropskem mogoče bilo malenko slabše, tako da so letos rezerve in upamo v bistvu še na boljšo uvrstitev. Kar se tiče pa Davida, moramo pa reči, da je ker je prestopil iz Avstralske zveze v Slovensko zvezo in sedaj ponovno tekmuje za Slovenijo. Vmes je imel v bistvu kar dolgo pauzo, ker tako zahtevajo mednarodna pravila in ni tekmoval na koncu od januarja 2014. Počasi prihaja spet ponovno v to tekmovalno formo, če se lahko tako izrazimo. Vsaka tekma je malenkost boljše. On bo prvič nastopil na evropskem prvenstvu. Grmova je bila lani na evropskem prvenstvu 26. Na svetovnem prvenstvu pa se je zavihtela na 18. mesto. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, ki jo bo več v vzhodnih krajih. Po nižinah bosta prevladovali megla ali nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 5 do 1, najvišje dnevne od minus 1 do 7 stopinj Celzija. V petek bo sončno z jutranjo in dopoldansko meglo po nižinah. Megla ali nizka oblačnost pa se bo lahko pojavila tudi ob morju. V soboto bo megla manj verjetna. Čez dan bo sončno in topleje kot v petek. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili z nami. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.